Si zaradi vrta ne upate iti za en teden na dopust, ker nimate v tistem času nobenega, ki vam bi vrt zalival, pač res ne biti suženj vrta. Veliko bolj so rastline samostojne, kot si mi vrtnarji mislimo, in danes v tej epizodi bi vam rad pokazal, kako mi s Tjašo najin vrt brez prekopavanja zalivamo med sezono. V 29. epizodi smo spoznali, s kakšno vodo zalivamo, danes bomo pa pogledali, kdaj in kako zalivamo rastline. Če je v tleh dovolj vode, so vesele bolj ali manj vse rastline in pa tudi mikroorganizmi v samih tleh. Mi pri zalivanju optimiziramo predvsem svoj čas in pa seveda porabo vode. Vse se začne pri vzgoji sadik. Ko vzgajamo sadike v poletnih mesecih pod žgočim soncem, moramo jih seveda zalivati vsak drugi ali pa tretji dan. Paziti moramo vedno, da se nam substrat ne izsuši, kar lahko preverimo tudi seveda z roko, ko začutimo, da je sam substrat suh. Ko pa grejo te sadike na gredo, jih prej celoten lonček oziroma sadilne celice zalijemo ali pa kar potopimo v samo vodo, da se vse skupaj prepoji. Na sami gredi pa naredimo luknjice, luknje konkretno zalijemo, presadimo, zagrnemo in tudi potem zagrnjeno samo sadiko zalijemo. Idealno je, če to počnemo na kakšen deževen oziroma oblačen dan, ker potem moramo za te sadike paziti nekje še 7 do 10 dni, da se res konkretno ukoreninijo, postanejo samostojne. Če pa deževnih oblačnih dni ni, moramo seveda mi priti s kantico in zalivati. Tako kot presajene sadike, tudi treba direktne setve dodatno zalivati po letnih mesecih. Tule imamo čudovit primer korenčka. 11. junija sem posejal korenček v kanalčke in te kanalčke pred setvijo se je konkretno zalilo, tako da je vlaga bila noter takoj prisotna. Posejalo semena in potem zastrlo s kartonom. Karton zadrži vlago v tleh in ustvari temno okolje za uspešno kalitev semen. In že 16. junija so prve semena vzklila in takrat se takoj karton odstrani in tla so spet izpostavljena soncu in izsuševanju. Takrat je treba še kar naprej spet teh 7 do 10 dni zalivati, da se vsa semena vzklijejo in se odlično ukoreninijo ter poženejo potem v rast. Ko rastlina postane samostojna, odrasla, jo ne ujčkamo več. Zalivanje vsak večer, ko namočimo le zgoraj njih nekaj milimetrov, rastlinam ne pomeni veliko. Najbolj pomembno je, da mi vlago v tleh, ki je recimo po kakšnem dežju se shranila, dodatno shranimo s tem, da zastremo tla. Tukaj imamo lep primer kumar, ki so dodatno zastrte z slamo. To je poletna zastirka, v zastirkah sva že naredila eno video epizodo in je zelo pomembno, saj zmanjšamo vso izhlapevanje vode iz tal. Še enkrat bom poudaril, da odraslih rastlin res ne zalivamo. Če nastopi obdobje 14 dni ali pa 3 tedne, ko je bilo suho in nam presuši tako zastirko poletno, kot so tudi sama tla pod njimi, ter pogledamo vremensko napoved, pa še 10 dni ne bo nič dežja, takrat seveda gremo in premočimo sama tla, še posebej pri kakih kumarah ali pa paprikah, da zapolnimo vsa ta hranilnik vode spet nazaj in imajo mikroorganizmi ter rastline spet dovolj vlage za uspešno rast. Zanimiv primer se je zgodil včeraj, 11. junija je bila taka popoldanska večerna nevihtica, malo dežja, ki je premočil zgornjo plast, recimo zastirke ali pa tudi na gredi zgornjo plast komposta. Ko odgrnemo globlje, vidimo, da je vse suho. Spodaj pa najdemo vlažna tla in pa tudi še malo vlažne zastirke. Ta vlaga pa je še od tistega dežja konec maja. 30. maja je bil tisti zadnji konkretni dež in takrat smo s Tjašo vse recimo vrtne poti zastrla slamo in ta vlaga je ostala še od takrat v tleh in bo ostala še kar lep čas. Bistvo tega, kar smo pravkar videli, je to, da se osvobodimo večernega vsakodnevnega zalivanja, zmanjšamo porabo vode ter pa še vedno omogočimo vsem rastlinam dovolj vlage, da uspešno rastejo. Upam, da ste dobili kakšne dobre ideje. Dajte komentirati spodaj pod komentarji, delite ta video s prijatelji, pa seveda ne pozabite uživati v vrtnarjenju.